Kar začnemo. Okej. Torej, drugi del tega našega predavanja je poimenovano struktura treninga. Tako kot smo že prej rekli, se bo zelo navezvala ena oziroma eno predavanje na drugo in obratno. V samem začetku oziroma v prvem delu smo dejansko pokazali, koliko je različnih iger, pa še mnogo teh je, ki so na voljo za to, da sam trening popestrimo. Vmes smo tudi rekli, kdaj lahko določene vaje oziroma igre izvajamo. Se pravi, ene stvari pridejo v poštev v začetnem delu treninga, druge stvari pridejo v glavnem, ene v zaključku in tako naprej. Pač sami presodite, kaj je za vas najbolj pomembno, kako naj bi stvar potekala. Jaz bom v uvodu navedel par mojih videnj, kako naj bi sam trening potekal. Verjamem, da za večino od vas ne bo to nič novega, morda pa vseeno. Vedno, ko trening začnemo, prva stvar je, kako mi pristopimo na trening. Tako, ko bomo pristopili na trening, tak trening bomo imeli. Če bomo pristopili na trening slabe volje, brez prave energije, ne pričakujte od otrok, da vam bojo pa vrnili z maksimalno energijo. Včeraj smo imeli v tej delavnici, ki jo imamo, konkreten dokaz, fantje bojo vedeli, če so tle, kakšna je razlika, ali aktivno sodeluješ v samem treningu, ali pa pač podajaš neka navodila, ki jih naj bi otroci izvajali tekom treninga. Skratka, če prideš na trening, pridi dobre volje, pridi nasmejan, pohecaj se v štartu z otrokom, kakšnega, ki vidiš, da je kaj slabe volje, ga malo potreplaš, vprašaš karkoli, ne vem, in verjetno boš lažje dobil ta pravi feedback. In na podlagi tega lahko tudi pričakuješ na treningu od njega nek maksimum oziroma dober pristop, ker če bo obratno, pa ti tega ne narediš, potem ne moramo pričakovati od otroka, da bo dejansko kaj več pokazal, kot je. Se pravi, to je že štart v trening, še preden smo ga sploh začeli. Zdaj, kako imate navado trening začeti, ali je to v zboru, pa se jim pove vnaprej, kaj se dejansko pričakuje na treningu od njih, kaj bojo delali, ali imate navado, da to sprot dopolnjujete. Jaz običajno nek grob plan posredujem v začetku treninga. Jasno je, da se marsikdaj ta plan ne izvede zaradi, ne vem, drugih stvari, ki se pač pridajo v sklopu treninga, ampak po večini pa pač stremimo k temu, oziroma saj jaz, da se v začetku otroke, da se jim nekaj pove, kaj bojo delali, kaj je danes v programu, pa pač potem sprot dopolnjuje. Lahko je pa pač tudi samo informacija, kaj bojo naslednji korak naredili in se ne dotikate, kaj bo v zaključku, kako boste delali in tako naprej. To je pač čisto vaša presoja, vaš način dela. Tle jaz težko zdaj pametujem, ker ima pač vsak od trenerjev svojo avtonomijo in ve, kaj za njega in njegovo ekipo najbolje. Naslednja taka stvar. V samem začetku treninga, pa ne glede na to, s kom imamo opravka, je treba otroke nekako ogreti. Se pravi, postopno ogrevanje. Jaz vedno iščem neko lažje ogrevanje, potem malo bolj intenzivno ogrevanje, pa mogoče, ko so že ogreti, da so že mišične strukture ogrete, gremo še na bolj intenzivno, sledijo raztezne vaje, morda vaje za moč, pa v tej situaciji oziroma v tej starostni kategoriji ne konkretne vaje za moč, ampak neke naravne oblike gibanja, ki bolj pridejo v poštev, potem pa pač glavni del, kar si pač začrtamo oziroma kaj nam je cilj in vedno nek zaključek. Jaz običajno nikoli ne končam treninga, ne da bi izvedel nek zaključek.
Tle smo pač pokazali take in drugačne vaje, ki so pomembne za to, da zaključiš nek vadbeni proces oziroma neko enoto, ker otroku pač takrat daš nekaj, zaradi česa bo mogoče naslednjič pršel. Čeprav je pol ure vmes trpel, ker je mogel nekaj drugega delati, ker mu ni bilo fajn, ampak bo mogoče že zaradi teh zadnjih 5 minut pršel na trening. Mogoče bo pršel zato, ker je zmagal. Mogoče bo pršel zato, ker bo hotel naslednjič on zmagati, čeprav je danes zgubil. In tako naprej. Skratka, nek zaključek se mi zdi zelo pomemben. Drugo je tudi to, da se na koncu trenažnega oziroma neke treninga, note treninga, povzame, kaj se je dejansko izvajalo na treningu. Ne? Se pravi, na hitro se pove, kaj smo delali in zakaj smo to delali. Ne? Ker otroc, doskrat, ki jih hočemo nekaj tehnično ali pa taktičnega navaditi, oni vprašanje, a vejo, zakaj dejansko nekaj to počnejo. Dokler jih ne postavimo v konkretno situacijo, zakaj to delajo, ne, verjetno ne bo vedel. In zato je pametno, da že ali vmes določene tehnične variante izvajate situacijsko, ali pač, da jih izvajate ne situacijsko, ampak morate otroku povedati, zakaj to tako dela. Pa še to vprašanje, ali si bo to on zapomnil ali ne. In te povzetki naj ne bojo 10-20 minutni ali pa ne vem kaj, to ne bo v eni minuti. Ne? V eni minuti vse informacije, da tudi otrok ve, kaj je naredil. Ker bolj, ko boste govorili, slabše bo. Ne? Vemo, da pri otroku je treba več kazati, pa manj govoriti. Saj jaz imam tako izkušnjo. In bolje je, da 5-krat pokažemo, pa 1-krat povemo, kot pa obratno. In še nekaj, ne kazati in razlagati hkrati. Ali razlagaj, ali demonstriraj. Ne pa te dve stvari oziroma te dve metodi delati hkrati. Če pa že, ne, jo pa izvajaj tako, da imaš otroke pred sabo, da vidiš njih, kaj dela. Ker čim imaš ti neko vodenje, kjer se žoga sliši po telovadnicah, v manjših telovadnicah je še pač ta glasnost toliko večja, noben ga ne sliši. Kaj šele, da otrokom pokažemo hrbet in govorimo o steni. Tako da jaz predlagam, držite se demonstracije, pa pol razlagajte ali obratno. Ne pa te dve metodi izvajati skupaj. Ne, če pa imate nekega demonstratorja, ki kaže, vi ste pa zraven otrok in razlagate, je pa tudi, bom rekel, ok, metoda. Ne. Nikakor pa ne skupaj. Sploh takrat, ko imamo z žogami, ker pač se ne sliši nič. Važno je, da stopnujemo treninge od lažjega k težjemu in že sam en trening naj bo, bom rekel, v začetku, v začetnem delu treninga, naj bojo elementi, ki jih otroci poznajo. Ne v začetku treninga, zato da bomo mi otroke ogreli, jih mislim, da se podaja neka nova vsebina, ki jo še ne poznajo. Začetek treninga naj bo igrca, naj bo tek, naj bo nekaj, pač, kar je otrok že delal, mogoče prejšnjo uro, ki ste nekaj drugega razvijali, ki jo že pozna. Zato, da bo on dejansko vključil vso telo, ne pa, da bo mogel še zraven tok pa tok razmišljati, zakaj to tako mora delati. Ogrevati se more pač celo telo in celo telo se bo ogrevalo takrat, kadar ne bo nekih novih vsebin. Nove vsebine naj pridejo v glavnem delu, če že, mislim jasno, da pridejo, nikakor pa ne v uvodnem delu. Ker pol ne pridemo dobro skozi. No? Se pravi, naj bo prva igra oziroma prvi del treninga neko znano gibanje. Daj, ali je to tek? Je to tek? Jaz vam ne moram reči, da to ni prav. Dejstvo pa je, da se nagibam k temu, da je čim bolj pestro, čim bolj zabavno, ampak vsekakor tudi, če naredimo neko igrco za uvod, ki otroci ne poznajo, ne bo toliko efekta, kot pa če ponovimo že 300-tič eno in isto igrco, pa je otroci poznajo, pa bo bolj efekt v samem začetku treninga. Tako da, take stvari je fajn, da jih upoštevate.
In to je načeloma na grobo rečeno to, kar se tiče same, bom rekel, glavnih elementov treninga. Eno stvar sem še pozabil, dajte si zastaviti cilj treninga. Ko si napišete pripravo, ko si napišete neki pač, ali je to konkretna priprava ali ni, je to vaša odgovornost ali pa ne, če podate iz glave, tudi v redu, ampak mislim, da večina trenerjev z dolgoletnim stažem si še vedno napiše pripravo oziroma vsaj nekaj, da se lahko prime v roke pa reče, to bomo pa danes delali in to smo naredili ali pa nismo. Ne? Po treningu naredi neko evalvacijo, samo evalvacijo, kaj si naredil in kaj nisi naredil. Tako boš lažje rekel sam sebi, a si prišel do cilja, ki si si ga zastavil, ali nisi prišel do cilja. Važno pa je, da si cilje postavite, bom rekel, in cilje treninga, in cilje tedna, in cilje meseca, in cilje leta. Ne? Vedno morate gledati, kaj bo naslednje leto ta igralec naredil, kaj bo še naredil za to, da bo tam dober, kaj bo naredil, da se bo tam razvijal, na tem področju, na tem. In vedeti moramo, da gledamo vnaprej. Ne? To imamo mi zdaj otroke stare, 9, 10, 11 let, nas zanima oziroma mogel bi nas zanimati, kaj bo ta otrok znal pri 15, 16 letih in naprej. Ne biti toliko tekmovalno usmerjen, pa samo tekma, zmaga. To je v tej starostni kategoriji ne drugotnega pomena, ampak še kasnej. Dost bolj važno je, da otroka navadimo, ga zastrupimo s košarko, da ga pridobimo, da mu damo neko samodisciplino in tako naprej, kot pa to, da bo on zmagoval pa bil prvak. Ne? Ker potem ta prvak pri 10 letih, pri 14 letih neha košarko igrati, ker je zasičen z vsem in se mu pač več ne da. In potem je kriza s kadrom, ko je treba nekaj v reprezentančnem nivoju ali pa v klubskem nivoju začeti delati ali pa narediti, pride pa do krize oziroma pomankanja igralcev. Že tako vemo, da jih med osnovno šolo in srednjo šolo ogromno odpade. Če bomo pa pač prej nasičili naš program dela, bo pa pač to kuje. Zato sem tudi jaz pristaš tega, da se v začetku več posvečamo neki splošni motoriki, tudi če ni vezana na košarko. Več, ne vem, atletskih, gimnastičnih vsebin, tudi iz drugih športov jemljati, pridobivati informacije, kaj je ok, kaj ni ok, podajati, bom rekel, nek drug segment treninga, da ni vedno samo košarka. Ker slej, ko prej se boste znašali v položaju, ko se bo otrok te košarke naveličal, pa bolj, ko bomo zgodaj začeli usmerjati v neko specializacijo, prej bo do tega prišel. Verjetno si vsi želimo, da imamo, ne vem, pri 15, 16 letih, ki je največji vsip, največ igralcev na voljo. Ne? Največ jih bomo pa imeli, če bomo imeli naš program narejen čim bolj širok. Ok, pa da ne bom zdaj čist drgem šel, se bomo mi kar lotili dejansko trenažnega procesa. Jaz sem pripravil nek trening, ki ga bomo danes prikazali. Trening bo zastavljen malo drugače, zaradi tega, da bomo čim več stvari pokazali. Če bi bil to dejanski trening, bi jasno dal več poudarka na ponovitvah, več časa, bom rekel, neke ponovitve izvajali pri določenih tehničnih elementih. Tokrat bomo pa pokazali, predstavili vsak par ponovitev, zato da bomo pač več pokazali oziroma več določenih elementov. Cilj, ki si sem ga zastavil za današnji trening, je učenje podaj. Torej, cel trening od začetka do konca naj bi bil nekako vezan na podajanje, se pravi na učenje podaj. Sami pa boste videli, da niso samo podaje, tudi če je cilj učenje podaj. Da želimo v sam trening upeljati še druge elemente, predvsem zato, da ne nasičimo otroka z enim in istim delom,
ker vemo, da pač tle je potrebno tok pa tok ponovitev, vmes je pa treba pač to monotonost malo razbiti. In običajno je tako, da če učimo eno podajo, če jo naučimo, ne vem, enega ali pa dva učenca v eni uri, da pravilno tehnično izvede podajo, mislim, da smo že kar veliko naredili. Govorim pri učenju, ne, še mlajše, kot so 9 let stari. In je pač treba tok pa tok treningov posvetiti temu, da bojo dejansko prišli do znanja, ki smo si ga zastavili. Tako da čez cel del bomo pač še več drugih vsebin pokazali, predvsem kar se tiče podaj, ne bomo se osredotočili samo na eno podajo, ampak več, ampak še enkrat podarjam, predvsem zato, da probamo vam več pokazati, več različnih variant, pa da v sam trening upeljamo več elementov, kot bi jih sicer mogli izvajati. Tako da ne zdaj priditi v ponedeljek na trening, pa probati ta trening narediti, pa 10 stvari naenkrat, ker bojo otroci pač ne bojo vedeli točno kaj in kako, vi pa veste in zato pač to zadevo poudarjam. Ker je želja tudi strani organizacije, da se čim več pokaže, zato želim, da tudi čim več v samem tem treningu izvedemo. Ok, fanti, kar prite sem, rabite eno žogo, vsi skupaj rabite eno žogo. Pejte sem, daj meni žogo, prijmite se za roke, naredite krog, krbel sem na sredino, pejte. Napihnite balon tako, da poči, vi ste balon oziroma vaše roke, sklenjeno se balon, stopaš nazaj, pihaš balon, pihaj balon, tako, poči, poči, roke stran. Ok, pa gremo zdaj, pejdi noter, imamo pepčka. Zaenkrat imamo takole, kar vsak še naj stopi en korak nazaj, da malo povečamo krog. Čist osnovno navodilo, podajanje, kakršnakoli podaja, nič ni važno. Vi, zunanji igralci, ki ste, ne, samo vaša naloga je, da rahlo, izmenično tečete na mestu, ni treba zdaj zelo aktivno, pač tok, da majčkan začnemo počas z treningom. Ne? Tvoja naloga pa je, da žogo loviš. Dovolj je dotik. Ne, da žogo ujameš, dovolj je dotik. Vi si pa podajate žogo pač poljubno. Gremo? Dej, skači po žogo, skači na žogo, ajde. Kako boš to vzel žogo? Menjata. Ok, stop. Dodamo drugo navodilo. Ni podaje sosedoma. Se pravi, sebi levemu in sebi desnemu ne smeš podajati. Gremo. Lahko določimo čas, ki ima žogo, ne, zdaj bi on že mogel iti noter, ki predolg zadržuje žogo, žoga mora hitro potovati. Ok, stop. Dodamo še eno nalogo, se pravi, ni podaje sosedu in ni povratne podaje istemu igralcu, od katerega si podajo prejel. Gremo? Dej, napadi ga in mu vzemi žogo, dovolj je dotik. Stop, povratna podaja, greš noter. Gremo, stopte korak nazaj. Ok, stop. Vse podaje so obvezno izvedene ob tla. Stopi korak nazaj, dejte držati isto širino.
Stop, menjava, predolgo zadrževanje žoge, menjata. Žoga mora potovati. Ajde, tečemo na mesto, tečemo na mesto. Stop, menjava, predolgo zadrževanje žoge. Greš noter. Dajmo, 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 takoj, takoj menjava, takoj. Stop, menjava, greš noter, ne tečeš na mesto. Gremo, naprej, naprej, naprej. Zdaj povratna, povratna, greš not, greš not. Greš ven, ven. Ven greš, ven greš, povratna podaja je bila. Ajde. Še, še. Ok, stop. Ste vi vsi iz istega kluba. Se poznate med seboj. Odlično. Predno podaš žogo, moraš poklicati igralca, kateremu podaš žogo. Ne? Franci, Tine, Miha in tako naprej. Če ga ne pokličeš, zdaj jaz vas ne poznam, pa me lahko malo okoli prinesete, sicer pa svoje igralce pa že poznate. In to dostikrat pride prav v nekih novih sredinah, če greste v novi klub, če prevzamete novo ekipo, če prevzamete, ne vem, še dva druga igralca, ki jih mogoče toliko ne poznate, pa jih radi vključili v sam proces dela, da se malo bolj poistovetijo oziroma prepoznajo, je to zelo zanimiva vaja, ki jo lahko izvajate na treningu. Dejstvo pa je, pejte še malo nazaj, dejstvo pa je, da tle pride pol do napak pri klicanju. Ne? In res je, da pepček lahko samo stoji in čaka, kdaj bo eden narobe povedal. Ne? Tako da to morate vedeti, da animirate tudi tega pepčka, da je vseeno aktiven. Ne, da on stoji pa gleda, ampak da je dejansko aktiven, kljub temu, da je skoraj logično zapričakovati, da bo slejko prej prišel do napačnega izgovora imena. Ne? Isto ostalo vse, se pravi, ni sosedne podaje, ni povratne podaje in tečeš na mestu. Pa obvezno je žoga ob tla. Ne? Gremo. Stop. Smo rekli kaj? Menjava. Ne? Evo, zdaj že dve, druga. Pa to morate na glas govoriti, da vas slišimo vsi. Govori. Ok, stop. Smo videli, čak, kaj si rekel? Su? Aha, ok. Dostikrat se zgodi, da soigralcem igramo že dve leti, tri leta ali pa še več, pa sploh ne poznamo, kako je njemu zares ime. Ali pa kako se piše. Ne? Ker je dobil že v vrtcu en nickname, katerega vsi poznamo in ga vsi samo potem poznamo. Ne? In dejansko sploh ne vemo, da je on Žiga, v bistvu je pa že cel življenje, ne vem, džmkc, pkc, se ni važen. Ne? Tukaj, pri tej vaji, zahtevajte ime. Ne priimek, ne nadimek, nič drugega ime. Je pa res, da pri današnjih otrokih imamo velikokrat dvojna imena. Tudi tukaj zahtevajte oba imena, ker je pač to njegovo ime. Pač ima dva, ampak moraš ime dva povedati. Bog ne dej, da sta to dva dolga imena, ampak tako pač je. Ne? Se razumemo? Ajde, pa dajmo še enkrat to čez. Dotik. Menjava. En korak nazaj vsi. Stop, menjava, predolgo zadrževanje. Gremo, gremo, hitro, hitro, hitro menjaš, ajde. Stop, stop, menjava, predolgo zadrževanje. Greš še ti noter, vsi dva koraka nazaj. Vsi dva koraka, stop, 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 oba sta noter. Imamo zdaj dva pepčka, vsi dva koraka nazaj, pravila ostajajo ista vse. Torej, dve oviri, gremo. Steči za žogo. Stop, predolgo zadrževanje, gremo noter. In tiska zadnji pride noter, gre ven.
Ok, dobro. Poanto tega smo dojeli. Fanti, vzemite vsak svojo žogo. To je pač nek lahkoten prvi korak treninga. Kar pridite sem. Pridite bliže, fanti. Zdaj se gremo lovljenje po črtah. Zakaj zmeri tebe dobim? Lovec nima žoge, vsi ostali imate žogo. Ko lovec ujame enega izmed vas, mu date žogo in vi postanete lovec. Ne? Lovljenje nazaj ne smete, se pravi, da ga takoj uloviš nazaj, ga ne smeš, lahko ga recimo po 5 sekundah ali po prehodu na drugo črto. Zdaj, izvajali bomo vse črte, ki jih imamo do polovice igrišča. Ne? Vse črte. Tukaj lahko ven iz košarkarskega igrišča vse črte, ki so. Te limane, načeloma črta je. Ne? Preskakovanje iz črte na črte tudi, ja. Sicer lahko pač te stvari prilagodimo, omejimo. Ne? Da mora vedno iti po vodeni črti, da ni preskakovanja, da gre samo po eni barvi črte in tako naprej. Igravci z žogo morate žoge obvezno voditi. Ne? Ti kot lovec pa loviš ostale. Smo? Gremo. Zmanjšamo igrišče samo na košarkarsko igrišče. Zmanjšamo igrišče samo na košarkarsko igrišče, se pravi, bele črte so omejitev. Gremo. Bele črte so omejitev. Ok, stop. To pač pol izvajamo, pa še kakšno nadgradnjo naredimo, omejimo barvo in tako naprej, kot sem že omenil, tako da malo povečamo intenzivnost. Zdaj bomo pa še eno vajo naredili, pa žoge kar oddamo, pa se tlele postavite v kolono, pridite sem. Ajde, hitro, hitro. Naredi kolono, gledate tja proti unem košu, en za drugim. Zdaj pa na moj znak boste začeli teči in potem na naslednji moj znak se prvi postavi v klek. Se pravi, greš na tla na kolena, roke daš k sebi in se vležeš na tla. Ja? Ti si za njem, moraš njega preskočiti tako, kot da je on gimnastično urodje oziroma koza in preskočiš njega z dotikom čez. Ti si naslednji, se postaviš takole, ne, da mora iti nekdo pod tabo. Ok? Spet naslednji se postavi v klik, naslednji stoji in tako naprej. Ne? Moramo pa zdaj pač malo se razteči, samo zato, da se raztegne kolona in ko jaz rečem, začneš, se ti postaviš, ti že čez, stojiš, ti v klik in tako naprej. Pa pejte se kar držati, probati košarkarskega igrišča, da vajo izvajamo v krogu. Gremo. Kar, en za drugim teče. Ajde, tečeš. Začneš. Hitro, ne smej priti do zamaška. Ajde. Niže, prste skrivaj, da ti ne skoči na prste.
Kar malo več razdalje imajte med enim pa drugim. Ok, dobro, vstante. Zdaj tle si lahko te naloge zmišljujete spet, kakor hočete, ne? Lahko greste v sodelovanje dveh igralcev, da se primeta, pa one dva naredita most. Lahko se, ne vem, naredi samo, da je vsak samo v bistvu kot količek, pa se slalom vozi okoli enega, okoli drugega. Spet ideje, ki jih probajte čim več aktivirati. Ok, sledi, pa bomo spet to mi na hiter naredili, raztezne vaje. Ker pejte sem, fantje. Ko je tebi ime? Tebi je ime? Tine. Ok, Tine nam bo pomagal, pa bo Tine kazal raztezne vaje. Vi najdete vsak svoj prostor, minuto, dve, sem toliko, da se malo raztegnete, da bomo to prikazali. Pa kar poljubno, jaz bom pa še nekaj povedal, zdaj kako pa kaj, pa kar poljubno vaje, začneš od glave dol. Jaz bi tle samo eno stvar povdaril. V tej starostni kategoriji bi apeliral na vas, da izvajate dinamično raztezanje, kar pomeni zdaj, ko se razteguješ, razmišljaš o tem, kako se mišica razteguje, ne pa na to, kako čvekaš. In to morate biti pozorni. Skratka, dinamične raztezne vaje. Na ogromno seminarjih so naši kondicijski trenerji vam že ali pa nam že pokazali vaje, ki se jih izvaja za to, da je stvar dinamična. In jaz sem tudi pristaš tega, da se v tej starostni kategoriji izvaja dinamične raztezne vaje, oziroma ali te, ki so nam bile predstavljene, ali pa tiste, ki so nas učitelji učil v šolah. Se pravi, te prave gimnastične vaje z zamahi, z raztegi in tako naprej. Kako se boste vi odločili, je zopet pač vaša presoja. Ak jaz mislim, da za to starostno kategorijo je dinamično raztezanje bolj primerno kot pa statično. Statično naj pride upoštev, če izvedete nek težji trening po treningu, da se malo pač mišice sprostijo, ne pa pač v samem začetku treninga oziroma v uvodnem delu procesa. Kako imate pa vi izkušnjo, kaj pa vi izvajate, je pa pač seveda vaša presoja. Ok, smo. Zdaj pa kar pridite sem, postavite se na črto, čelno, gremo en zran drugega. Zdaj, pri starejših kategorijah se po večini po treningu izvaja neke vaje za moč, neka aktivacija in tako naprej. Jaz sem pristaš tega, da se v tej starostni kategoriji izvajajo neke naravne oblike gibanja. Ne? In boste videli ene par teh, bomo tudi mi naredili in dejansko gre za naravne oblike gibanja, kjer se razvija moč. Boste pa pol sami povedali, če se strinjate z mano. Ok, gremo kar na vse štiri, tja do sredine in nazaj. Hoja po vseh štirih. Gremo. Hoja po vseh štirih ritensko in nazaj. Gremo, ritensko, tja in nazaj. Še nazaj. A mi kdo pove, kaj so ključne stvari, ki jih moramo paziti oziroma naučiti pri samih hoji po vseh štirih. Še enkrat. Hrbet? Kaj hrbet?
Ja, ok. Še kaj? Kako je s postavitvijo rok? Gre cela roka na tla, gre palec višje, je cela dlan na tleh. Se pravi, imamo to ali to? Nujno celo roko, ker je poškodba palca zelo pogosta pri teh elementih. Drugo, teža oziroma težišče. Imamo težišče, težo na rokah ali na nogah? Na rokah. Ok, se pravi, predvsem moramo imeti težo na rokah, ko smo v gibanju vzvratno. Ker sicer sami veste, pri testiranju za športno vzgojni karton na konc pride do tega, ne? Dejansko se je pa treba iz rok odrivati. In to so take stvari, ki mislijo otroci, da jih vsi znajo, v bistvu jih pa ne znajo. Dobro, gremo zdaj v položaj mize. Stopi sam malo naprej, da pokažeš. Ej, sedi se na tle. Tako, roke dol, rit gor. Narediš mizo čim višjo. Evo, gremo, tja nazaj. Gremo, stali ponovi. Pa nazaj greste kar ritensko, prijete do sredine naprej. Kje si začel? Tle črta. Rito gor, rito gor. Moraš imeti ravno, to je kot da bi imel mizo. Če jaz dam vam lonček vode gor, mi morate prinesti vodo do konca. Vsi bi bili že mokri. No, no, do sredine smo rekli, fanta. Kar pejta, do sredine pa nazaj. Do sredine pa nazaj. Dvigni rit, dvigni rit in še ritensko nazaj. Pri tej stvari lahko le zelo uporabljamo tudi to agilnostno lestev z raznimi poskoki, ki nam vedno prav pridajo, ampak o tem kdaj drugič, oziroma že sami veliko veste. A bo? Kaj laže, 10 sklic narediti ali tole? A? Sem je zdel. Ok, gremo zdaj poskoki, 5 poskokov po eni nogi, 5 poskokov po drugi nogi. Gremo. Kar gremo, ajde. Lahko so kratki poskoki. Pa nazaj. Gremo žabje poskoke. Poznamo to? Ajde, žabji poskoki so? Kakšni? Kažeš ti ne? Eto. Kar noge prodrini naprej, rit gre do pete, rit naj gre do pete, usedi se na peto. Ok, pa kar steči nazaj. Pa gremo še v zajče poskoke, pa kratke delamo. Glede na to, da nimamo mehke podlage, zajče poskoke izvedi kratke, da ne bo prevelika obremenitev na roke. Tako. Na roke, na roke, se moraš vršiti. Na roke, na roke. Tako. Pa nazaj se razteči. Ok. Se pravi, take in drugačne naravne oblike gibanja, ki so mogoče del neke gimnastične abecede, jaz vedno uporabljam pri tem, da so dejansko otroci po razteznih vajah nekako dobijo neko aktivacijo, neko strukturo, neke vaje za moč in dejansko so v gibanju. Ne, ne morimo otroka narediti 10 sklec, ampak šibaj tja pa nazaj po vseh štirih, pa je verjetno efekt dost boljši. Ok, zdaj pejte pa v pare, vsak par ne vzame svojo žogo. Po taki vaji recimo damo otrokom minuto za požirk vode ali rečemo, ne vem, 3 zadete proste mete, pač neko relaksacijo izvedemo, da dejansko lahko sledijo nadaljevanju treninga. Postavi se tam na rob ene rakete, tvoj partner ne gre sem, na rob rakete se postavi. Tako, in ostali greste v isto linijo gor. En proti drugmu gledate.
Gor, kar v isto, v širini rakete. Pa toliko prostora imejte med sabo, da ne boste motili drug drugega. Torej, učimo podajo spredaj, oziroma prsno podajo, podajo izpred prsi, pač kakorkoli jo pač kličete. Nalogo bomo izvajali tako, da dejansko smo v nekem gibanju, v teku na mestu, pri sprejemanju in pri podaji. Se pravi, ko žogo pridobimo, ko jo ujamemo, takoj sledi majhen kratek korak naprej in podaja. Pazimo pri podaji, da grejo, da je žoga ves čas na prstih, da ni na dlaneh, ne? Da ne podajamo iz tega, da imamo komovce zaprte in da tle naprej podajamo, ampak da grejo komovci narazen, žoga je na prstih in da dejansko pride do podaje in dlani navzven. Ne? Ko jaz razlagam, fantje, vi žogo držite in tako je vedno. Ne? Se pravi, enako je pri sprejemanju, sprejmem žogo v rahlem teku, ja, hop, korak naprej, tako. Kar gremo, ponavljamo. Vmes je pomembno, da individualno poudarimo tehnične pomankljivosti, kaj je prav, kaj ni prav. Zdaj jaz se v to danes ne bom tako spuščal, pač govorim za vas, da imate informacijo, kaj je pomembno. Pri sami izbiri vaje morate paziti na razdaljo, ki jo otroci še lahko premagajo v pravilni podaji. Ne? Probite vztrajati, da je žoga ves čas v isti liniji, da ni žoga v balonu. Delamo dvoročno, podajo izpred prsi, ne lez skupaj, lej, zdaj ste že na enem metru. Ohrani isto razdaljo ves čas. Pomembno je, da žoga ne gre gor, da je ta žoga, ki je hitra. Če pač ne moremo toliko v tej razdalji narediti take podaje, raje skrajšajmo podajo, pa bo efekt boljši. Ok, stop. Držimo isto razdaljo. Le vidi, da sta bila zdaj že čist skupaj. Ne? Pa gremo zdaj v isto varianto, samo da je podaja ob tla. Kam bomo žogo podali ob tla? Bomo žogo dali pred sabo ob tla, bomo žogo dali na sredini ob tla, bomo žogo dali na nasprotnikov oziroma na soigravčevi strani. Kakšna je vaša praksa? Drugo tretjino, če prav razumem. Ok, pravilno. Tako naj bi tudi bilo pravilno, dejstvo pa je, da je spet odvisen malo od parketa doskrat ali pa od žog, kako se odbivajo, tako da to je pač treba prilagoditi. Nekje po teoriji pa je rečeno res, da se v drugo tretjino žogo poda, se pravi ne tik pod njegove noge, ampak nekje v njegovo v tvoj del tretjine, se pravi, če to razdaljo razdelimo na tri dele v ta tretji del. Ok? Zadeva ista, samo s podajo ob tla. Gremo. Tukaj mora biti podaja še močnejša, ker jo ker ko jo damo ob tla, se upočasni, tako da moramo stremeti k temu, da je podaja hitra. Ne? Ok, dobro, pa gremo zdaj eno malo bolj dinamično vajo narediti. Pejdi ti za njem, ti za njem, ti za njem, pa ti za njem. Tam, kjer ste dva, ima prvi žogo, ostale žoge dajte stran. Mogoče en nasvet pri samem delu z otrokom. Ne delati napake, pa ves čas kazati pri enem in istem igralcu oziroma pri eni in isti trojki, pri enem in istem paru. Ne? Če se bom jaz zdaj ves čas osredotočil na te tri fante, pa samo pri njih kazal, me teh ostalih devet nekako ne upoštevajo oziroma jaz njih ne upoštevam in otroku dam slab občutek. Ne? In vedno, če izvajamo tako neko timsko delo, da vsi enake vaje delamo, res glejte na to, da se
vsaj približno vsem enako posvetiš. Ne, da vedno vzameš njegovo žogo, pa vedno njega kličeš za raztezne vaje, pa vedno njemu rečeš za naredi to, naredi uno. Tudi, če je eden bolj sposoben kot drug. Pa tudi, če bo za to trenažni proces daljši, upoštevaj vsakega posameznika. Ok. Zdaj bomo tehnično enako izvedeli, kot smo zdaj, se pravi, sledi podaja njemu v roke, moje gibanje je za njem, ta čas, se pravi, stečem za žogo, se postavim za njem, ti že ta čas izvedeš podaje, ko jaz pridem na to pozicijo, že prejmem drugo podajo. Se pravi, vsakič tečeš za žogo oziroma v kolono za podano žogo. Ok? Tam, kjer sta pa dva, moramo pa začeti. Ne? Gremo. Zdaj, fino je tle vsem, da zadevo označimo s klobučki, kjer imajo prostor. Ne? Zdaj boste videli, čez pol minute tega dela, te vaje, bojo igralci na 2 metrih. Ali pa še manj. Ne? Ker nobeden nima predstave, če mu ne daš klobuček, kam mora on priditi. In seveda po liniji najmanjšega odpora bo skrajšal svojo razdaljo. Ne? Tako da tle se pač zadevo s klobučkom omeji. Kljub temu, da je zadeva malo bolj dinamična, je to korak naprej in moramo vedno gledati na pravilno izvedbo. Ne? Zdaj, če te naše fante pogledamo, jim je važno samo to, da tečejo kaj pa nazaj. Ne? Da bi pa kdo razmislil o tem, da bi pravilno tehnično izvedel, pa skoraj ga ni. Ampak tako, kot sem rekel, jaz danes ne bom poudarjal pa popravljal, ampak pač naredimo nek trening. Ne? Dejstvo pa je, da je v takih zadevah treba individualno pristopiti do igralca in ga individualno popravljati, ker ima načeloma vedno vsak malo drugačno napako. Ok. Zdaj to vajo smo naredili v eni liniji, lahko jo izvajamo v trikotniku, lahko jo izvajamo v četverokotniku, pač po želji, vedno je pač naloga, da po podani žogi greš v kolono za za igralca, kamor si žogo podal. Ne? Spet, zbirate način podajanja, zbirate način premikanja, gibanja, ne? Lahko tudi pač podaš na eno stran, tečeš na drugo, ampak pol je to za to starostno kategorijo že malo prehuda. Ok, glede na to, da smo zdaj majčkan zadevo, telo malo bolj obremenili, rečemo, da imate vsak 2 prosta meta, po prostem metu sledi, ne vem, požirek vode, tako da kar fantje gremo. Pa dajmo prosti met spustiti, pa sam en požirek vode, pa prijete nazaj. Prosti met spustimo, pa sam požirek vode naredite, da gremo pol naprej. Prosti met spustimo, pa gremo samo na požirek vode. Smo. Zdaj več ali manj smo te podaje izvajali na mestu, oziroma tudi tle, ko je bila neka dinamika, vse en podaja je bila zvedena na mestu. Naslednji korak je, da se to podaja uči v gibanju, ker je tudi v sami igri, sploh v tranziciji, fantje, kar sem pite, sploh v tranziciji vedno tako, da dejansko žogo prejmeš in oddaš v gibanju. Naredite eno kolono tle, pa kar rečemo, črni sem, rdeči tja, črni imate žogo, rdeči nimate žoge. Kar tam naredi kolono. Pejt, hitro, ajde. Rdeči tja, brez žoge. Rdeči tja, brez žoge. Zdaj, če nimamo, zdaj imamo lih število 6-6, kar je malo lažje, sicer pa ta vajo izvaja tako, da če nas je, ne vem, 11 ali pa 9 na treningu, tist, ki pride okoli, tist je na vrsti. Ne?
Boste sami pol videli, zakaj, da se ne bomo čakali, pa vedno v parih izvajali, ampak če jih imamo tle pet, pa tle šest, da ne bo drug drugega čakal, pa vedno iskal par, ampak tist, ko pride v kolono en za drugim, tist je na vrsti in s tistim izvajaš vajo. Zdaj pa tako, tam ne bomo samo označili, vodimo žogo na tisti strani, kjer je igralec žogo, vodi žogo do sredine. Na sredini zoža svojo razdaljo, takole, in potem ohraniš isto razdaljo, kot smo jo prej imeli, ne? Se pravi, tle ven tečeš, greš okoli stožcev, ne? Prideta oba dva v isto linijo, sledi prva podaja, druga podaja, tretja, pač kolikor podaj izvedeš, zaključimo z dvokorakom. Probajte zadnjo podajo pred zaključkom izvajati ob tla. Ne? Ker če bomo pol kasneje postavili tukaj obrambenega igralca, bo že malo uvera in je dejansko tle blkane ta podaja ob tla v zaključni fazi tranzicije, tako rekoč nujna. Se pravi, vodiš, ti tečeš, sledi podajanje, dve, tri, štiri podaje, izvajajte prsne podaje, pa žogo čim manj zadržujte pri sebi. Ne, ne da bomo vedno naredili ena, dva podaja, ampak dobiš žogo, oddaš žogo in čim hitreje, da je ta timing pač podajanja čim večji. Ne, ajde. Kar, en za drugim, pejmo, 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 pejmo. Drži širino rakete, drži širino rakete, ne preosko, prihaja do zaključka. Gremo, gremo. Vedno menjate strani, ne? Enkrat si na žogi, pa vodi žogo, enkrat tečeš brez žoge. Malo paste na samo razdaljo med prvim pa drugim parom, da so zaključki ta pravi, da pride v dvokorak aktivno gor, ne da se more tukaj ustavljati, zaradi tega, ker je pač en igralec pred njem, ne? Potem žogo vrnemo na drugo stran, da začnete z vodenjem na drugi strani, da se potem tudi malo zamenja levi, desni dvokorak, če pride do istega števila podaj, je spet pač ena druga vsebina. Ok, se pravi, način, kako dinamično izvajati neko igro 2:0, zdaj lahko, če imamo celo igrišče, to izvajamo, ali pa če imamo tretjino, ne, lahko to zadevo izvajamo v igri 2:0, doskrat se zgodi, če ima kdo kakšno tako sladko skrb, da je na eni tretjini 30 otrok, pa ne ve kako pa kaj, pa da je čim več ponovitev, je potem bolj smiselno eno tako varianto izvesti, če pa je manj števila otrok, pa da si na eni tretjini, je pa mogoče bolj pametno, da se naredi tranzicija od koša do koša. Pač to je spet odvisno od vaših pogojih, ki jih imate na treningu. Dobro, postavite se enako, fantje, kot ste bili prej, oziroma kar vsak svoj par, pa v isto razdaljo, pa bomo šli v drugo varianto podaje. Kar malo več prostora si dajte med sabo. Pejte kaj do sredine. Ali pa še naprej. Torej, sledi učenje ramenske podaje. Izvajajte najprej podajo iz ramena, se pravi lahko isto, kot smo prej izvajali s tekom na mestu, ja, pa iz korak oziroma korak pa podajo. Paste zdaj, žoga, ko gre, oziroma roka, ko gre naprej, je veš spet žoga na prstih in pazi, da izvedeš gib enak, kot je pri metu, se pravi z zapestjem
poklopiš žogo dol, da se žoga vrti proti tebi. Ne, ker če boš to naredil, da se žoga naprej vrti, ne bo v redu, ker bo pol težave tudi pri učenju meta. Se pravi, že pri sami podaji, že preden učimo pravilni met, je zelo pomembno, da izvedeš podajo v tej situaciji tako, kot bi izvedel met, ne, če ga postopoma učiš. Tako da to je to, pričakuj podajo oziroma išči podajo v svoje roke. Včeraj je en kolega lepo rekel, da uči lovljenje, da naredi tarčo, ne, kar je, se mi zdi zelo dobro povedano, tudi za otroka, da je in podajalec in tisti, ki lovi, točno ve, kam mora žogo vršiti. Ne. Tako da sledi, pa gremo zdaj samo desna roka, ne, da va pokazati, hop, ne, spet naprej, pa tako, ne, zdaj si videl, kam si žogo dal, ne, naprej, ajde. Kar naloži žogo na ramo in izvedi podajo, spet žoga mora biti v ravni liniji, ne da gre v balonček. Ni to zdaj ramenska rokometna podaja. Ne? Samo žogo daj na ramo in izvedi podajo. Je to razlika, ali izvedemo to ramensko podajo, ali pa rokometno podajo, dolgo čez celo igrišče. Ne? Žogo damo na ramo, zadaj je ena roka, se pravi v našem primeru desna, ki podaja žogo. Žogo na ramo, na ramo. Tako. Pazi, daj, če imaš težavo, stopi en korak bližje, pa ti bo lažje. Ok, dobro. Zdaj, isto zadevo lahko naredimo na levo roko, ampak je verjetno za to starostno kategorijo še majčkan težko. Tle, ker smo že lih pri tem leva, desna roka. Naj bo leva roka, pa desna roka. Naj ne bo boljša, pa slabša. Ne? Vedno bomo otroka že v štartu omejili, če mu bomo rekli, tvoja boljša, tvoja slabša. Dajte reči leva, desna. Sej je naš cilj, da otroka navadimo, da bosta leva in desna boljša. Ne? In dajmo tudi, ko govorimo v vseh variantah, govoril o levi in desni roki, ne pa o boljši pa slabši. Ne? Je pa res, da v tem trenutku je sigurno, kar se tiče ene roke, težava podajati, bom rekel, a ste vi vsi desničari? Kaj še levičar? Ne, je za nas ta pač v tej situaciji teži podajati z levo roko. Ampak počasi je vsaki stvari treba vključevati neko metodiko dela z obema rokama, da je čim manjša razlika kasneje pri samem učenju. Ok, zdaj bomo isto stvar naredili, s tem, da bomo naredili, da žogo? Žogo? Podajo ob tla. Se pravi, enaka tehnika, enako vse, samo da iz tega ne naredimo naprej podajo direktno na njega, ne, ampak zopet v njegovo tretjino sledi podaja ob tla. Paste, da ne pride tle do tega zajemanja žoge, pa da žogo podajamo tle gor, ja, ampak naloži si jo na ramo, pa jo samo porini naprej. Gremo. Stegni roko naprej do konca. Ok.
Zdaj, glede na to, da že dolg nismo vrgli nič na koš, ne, so otroci že malo utrujeni, ker smo pač preveč vsebine že povedali, čeprav smo rekli v štartu, da jo z namenom, ampak vsem, že dolg nismo vrgli na koš, popestrimo malo dogajanje na samem treningu, gremo se eno igro in sicer kar postavite se tlele na tole kolono, žog imate, kolikor jih imate, si jih boste pol nazaj izmenjevali. Igra zapor, jo poznate? Ti vržeš na koš. Če zadaneš, si rešen. Če zgrešiš, imaš tamle zapor in se postaviš v zapor. Žogo oddaš naslednjemu. Kar dajte prvim šestim žogo, da se ne bojo pol iskale. Zdaj pa vsak naslednji, ki zadane, reši sebe in vse ostale, ki so v zaporu. Ne? Se pravi, fališ, zadaneš, rešiš tiste, ki so že v zaporu in še sebe. In potem menjamo pozicije, enkrat od blizu, enkrat od daleč, enkrat iz trojke, spet odvisen, koliko otrok lahko vrže. Pa kar gremo. Zapor. Rešeni vsi, rešen, kar gremo hitreje. Rešen. Ne, in potem, ko jih je ene pet v zaporu, je zelo veliko navdušenje od otrok, ki so rešeni in jim ni treba ostati v zaporu. Ne. Ok, stop. Gremo korak nazaj, ker na prosti met. Gremo. Rešeni. Kar gremo hitreje. Rešen. Zdaj v taki situaciji, ki je zato, da mečken razbijemo monotonost na treningu, lahko uporabimo katerokoli igro. Jaz se običajno poslužujem eni izmed variant metov na koš, zaradi tega, ker je pač cilj tega, da vržemo na koš in da je veselje na eni strani. Zdaj pa ali pa tiste vaje, ki smo jih prej izvajali, da se na različnih pozicijah meče na koš ali z tranzicijo ali brez, pač stvar. Lahko pa enostavno pet prostih metov ali pa ne vem koliko prostih metov, pa s prostimi meti zapustimo oziroma nekako naredimo eno dinamiko treninga. Ne? Zdaj, če malo opazujete otroke, prej pri samem delanju, ko smo podaje delali, pa se učili, ne, ko je bilo že malo pa tako, ne, ali pa zdaj, ko smo spet najdeli ta nasmeh otroški na obrazu, ki je takoj bolj zanimiv in tako naprej. In je lažje pol tudi naprej učiti otroka pač spet neko drugo vsebino. Ne? Ne moram iti ven. Ok, stop. Pa gremo še zadnjo pozicijo. Čak. Tle se postavi. Tle naredi kolono. Ajde, še tukaj. Zapor.
Ok, dobro. Gremo naprej, isto se postavite, kot ste bili prej, v širino rakete. Gremo na naslednjo podajo. Naslednjo podajo gremo v... Kar razdelite se. Ok. Naslednjo podajo izvajaj nad glavo. Žoga. Se pravi, glavno napako oziroma največjo napako verjetno boste naredili, če boste žogo porivali tle zadi nazaj. Ne? Vem, da je za otroka to malo teži, ker ima malo krajše roke kot mi, ampak žoga naj bo v višini glave, ne da pride do tega, ker če bo prišel do tega, bojo slej ko prej žoge letele samo gor, ne pa tudi naprej. Ne? In je treba žogo usmeriti naprej, zamah po metu je treba izvajati naprej navzdol. Ne? Se pravi, da pridemo do tega, oziroma, pardon, sem narobe rekel, zaustavimo roke v višini ramen. Ne? Se pravi, ta podaja dol. Kar greva dve, tri ponovitve. Ne? Hop, ne? Zapestja, greva navzdol. Hop, ajde, nadaljuješ. Isto izvajaš lahko v rahlem teku, probati žogo dati čim bolj hitro, ta žoga ne bi bila, oziroma ta podaja ne bi bila čim bolj močna, podajo iščeš v prsa. Dejstvo pa je, da pri tej podaji otroci doskrat ne vejo, kaj oziroma kdaj ne bi to podajo izvajali. Kar pomeni, da otroka takoj postavimo v neko situacijo dejanske igre in lahko on vidi, kar bomo pol še kasneje naredili, takoj vidi, kam oziroma kje lahko uporabi to podajo. Ne? Dajte podajati v prsa. Zadrži roke, zadrži. Ne? Greš v podajo, zadrži tle roke. Tle zadrži roke. Tako. Pa ne preveč z glavo dol rind, glava naj kar po konci bo. Zadržati roke v višini ramen. Podaja, zadržiš roke. Ok. Recimo, da smo zdaj to navadili, žogo, pa gremo v kar v eno varianto situacije. Kar pejte sem, fantje, vsi. Pejte dol na čelno črto, eden od para se postavi tam, samo une klobučke pospravite. Une klobučke pospravi. Pospravi klobučke. Ne, se pravi, ena zelo pogostih variant oziroma situaciji, kjer to podajo izvajamo, je po skoku. Se pravi, ko osvojimo skok, ne, se probamo čim hitreje obrniti ali z zadnjim korakom, za korakom ali s prednjim naprej proti našem napadu. Ne? Tle je zelo pomembno, da otroke že dosti zgodaj navajamo na to, da ne spuščajo žoge, ampak ko dobijo skok v obrambi, se samo obrnejo naprej in že sledi podaja. Se pravi, da ni zdaj tega spuščanja, da ni podaje tle, da ni podaje tle, da ni podaje tle, ampak probaj zadržati višino, podaš, ne vem, recimo proti sredini, nekje do sredine, ker ta igralec, ki nima žoge, se že odkriva gor, pride do nekje do trice ali pa tle nekje žogo dobi, zavodi v sredino, moja naloga pa je, da grem na drugo stran po krilni poziciji in se, bom rekel, tam zaključim z dvokorakom. Bomo to počas še pokazali. Ne? Kar pejte sem, prve dva. No, daj, kar sem pejte. Bomo počasi pokazali. Se pravi, vržiš si žogo, ohraniš ta položaj, ki smo ga dali nad glavo, ti že iščeš prva žoga, daš signal, podaja, zavodiš v sredino, ti tečeš za njem, zavodi v sredino, v sredino, v sredino zavodi, ti tečeš za njem, se ustaviš na trojki, podaš njemu žogo, hop, dol. Zdaj pa, kakšno podajo bomo tle izvajali? Daj mi žogo. Pejdi na krilo.
Kakšno podajo bomo tle izvajali? Ali je pozicijska ali je tranzicijska igra, je vseeno, ali pa kakšno podajo tukaj izvajamo? Kaj smo zdaj od njega videli, kakšno podajo je naredil? Prsno. A je to primerna podaja? Običajno vsaj nekdo je, ne? Se pravi, če se postaviš ti meni v, kar pa sem, v obrambo, ne? Če bom jaz naredil zdaj to podajo, tebi vržem direktno roke, ne? Še posebej pa, če ti dam žogo po globini. In zopet pride ista podaja upoštev, se pravi, zaustavil sem, gremo v globinsko podajo in žogo dobi pod koš, kamor uteka igralec in zaključi po dvokoraku. Se pravi, takoj dobimo dve situaciji v eni igri oziroma v eni vaji, sicer tranzicijskega značaja, ampak obe varianti lahko uporabljamo tudi v pozicijski igri. Ne? Utekanje za hrtom ali pa klasično utekanje je isto kot v tranziciji igra, ne vem, 3-2 oziroma 2-1 ali kakorkoli. Ok? Isto ponoviš na drugi strani in po polovici nadaljuješ. Kar gremo. Kar gremo, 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 fantje, fantje, ej! Demo, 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 ajde, že delaš. Zadrži žogo, rekli smo, da podajamo nad glavo. Nad glavo. Nad glavo podajo. Izvajaj podajo nad glavo. Učimo se podajo nad glavo, katero sedaj v situacijsko usmerjamo. Ok, dobro, kar pridite sem, rabimo zdaj eno žogo. Ostale žoge date stran. Zdaj pa imamo rdeče in imamo črne. Ne? Zdaj pač oblečeni ste tako, kot ste oblečeni. Jasno, mi bomo naredili dve enakovredne, enakovredne ekipe, da bojo čim bolj homogene. Da ni prevelike premoči, to morate tudi sami vedeti, da pri vsaki stvari, ki se jo lotaš, na treningu probaš narediti čim bolj homogeno, ne da vedno eni in isti zmagujejo, ampak da probamo vsem igralcem dati vedeti, kaj to pomeni zmagati ali pa zgubiti. Ne? Zdaj bomo šli v igro 10 podaj. Se pravi, ekipa, ki ima žogo, napadalna ekipa, si žogo podaja. Tukaj spet lahko omejimo otroke, na katero podajo. Mi bomo zdaj izvajali te tri podaje, ki smo se jih navadili. Se pravi, prsna podaja, ramenska podaja in podaja nad glavo. Lahko pač damo še kaj drugega zraven, ampak glede na to, da smo zdaj to imeli, bomo to tudi izvedeli. Se pravi, s temi podajami si podajamo med seboj žogo. Naloga nasprotnika pa je, da žogo prepreči. Ne? In ko vi recimo osvojite 10 podaj, imate eno točko. Ne? Lahko imamo zdaj klobučke, žogice, karkoli, da ta točka je nekako tudi vidna, ne? In dejansko otroci pol veseli, ko grejo štet klobučke, jaz temu rečem zlata jabolka in vsakič, ko osvojiš točko ali daš koš,
ali v tem primeru izvedeš 10 podaj, imamo eno zlato jabolko za ekipo, ki je to osvojila. In spet je ena taka motivacijska vajca oziroma dodatek, ki je za otroke zelo dobra popestritev. Torej, je enako, kada bi igrali košarko, samo da je zdaj poanta samo na podajanju, nič se ne hodimo, nimamo, mislim, ne smemo korakati, ne smemo izvajati drugih elementov, se pravi, samo stojimo in odkrivanje je pomembno, da padeš, da se odkriješ igralcu, ki ima žogo in tako naprej. Ne? Izvajamo ramensko, podajo iz predprsi in pa podajo iznad glave. Vse tri variante lahko izvedeš tudi v globino oziroma, pardon, ob tla. Ne? Zdaj pa tako, če pride samo do dotika, da žoga ni prestrežena in ulovljena, če pride samo, a lahko poslušate, kaj pol ne boste vedeli. Če pride do dotika, se štetje ustavi in smo na nuli. Ne? Če pride do lovljenja, je pač žoga ujeta in gre v naslednje, mislim pač posest zamenjamo. Razumemo? Ok. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset. Stop. Zdaj, lahko rečemo točka, ne? Lahko rečemo tista ekipa, ki je bila v obrambi, spet naredi tri sklece, tri trbušnake, pač karkoli. To, da je malo bolj zanimiv, da se otroci še malo bolj potrudijo. Zdaj bomo pa tako rekli, omejeni smo samo na polje trojke. Vsi noter v trojko. Res, da imamo zdaj dva več, da ni to 5-5, ampak recimo, da smo malo bolj v omejeni in da bo bolj podajanja. Ok? Ajde, pa kar zamenjajte vloge. Zamenjajte vloge, obramba, napad. Rdeči imate žogo, ne? Ajde, gremo. Samo v trojko noter. Je že prestrežen, ajde, ajde. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest. Stop, odboj, noter, oranžni žoga, rdeči žoga. Rdeči žoga, že gremo naprej, gremo, gremo, odkrivaj se. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest. Pazi, kje se nahajaš, ne velja. Smo rekli znotraj trojke. Stop. Črni žoga, znotraj trojke. Gremo. Ena, dva, tri. Ok, zdaj tle je res malo majhen prostor, ampak tako pač otežimo nalogo. Žoga. Zdaj pa spet enako, kot smo prej pri pepčku izvajali, ne, dodajamo druga navodila, zato da imajo malo še bolj oteženo. Ne. Zdaj bomo rekli, spet imamo čez celo polovico, se pravi polovica košarkarskega igrišča, ni povratne podaje, se pravi igralcu, ki si, od katerega si sprejel žogo, ne smeš nazaj podati. Ne, da ne moramo mi dva izmenjati 10 podaj, ampak zaporedoma morajo biti vsaj 3 igralci vključeni. Ok? Igra. Stop, koraki. Rdeči žoga. Rdeči žoga. Dajmo, dajmo, kar takoj naprej, naprej. Ena. Ena. Dva. Tri. Štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset. Ok. To je pač zdaj, če smo že bili cel dan oziroma cel trening pri samih podajah,
pol recimo v zaključku ali pa že vmes za popestritev naredimo nekaj, kar smo bili v katerem sklopu smo izvajali, naredimo pač neko igro, ki je vezana na ta del, na ta del treninga oziroma na pač te vsebine, ki smo jih izvajali. Ok, zdaj bomo pa še sam zaključek, pa greste isto v pare. Pa se eden od para uleže na tla, na hrbet, na trebuh. Vsak par ima svojo žogo. Na trebuh se uležeš. Ne, pa da spet. Vsak par ima eno žogo. Stopiš zraven, eden leži na tleh. Ne, za žogo. Ti daš vse štiri od sebe, takole, ne, in zdaj, da spet na en prijeten način zaključimo pač naš vadbeni proces, tega fanta malo zmasiramo, ne. Takole mu žogo damo, ne, roke, noge in po celem telesu žoga. Ajde, pa kar dajte in potem se še zamenjate. Ok, zamenjate vloge. Ok. Fantje, hvala. En aplauz za moje demonstratorje. Prosim, če žoge date v vreče, tam, kjer ste jih dobili. Tako nekako naj bi izgledal pač en trening v tej starostni kategoriji. Seveda, tako kot sem že v štartu rekel, z bistveno več ponovitvam, z bistveno več opozorili, prime žoge, z bistveno več ponovitvami, z več opozorili, z več popravljanjem individualnih napak, ampak pač tako, kot sem že rekel, danes to ni bil cilj, cilj je bil, da probamo nekako približno pokazati, kako pa kaj se, oziroma kako poteka en sam trening. Zdaj pa, če ima kdo kakršnokoli vprašanje vezano na prvo ali drugo predavanje, sem vam na voljo oziroma, da se razplete morda kakšna diskusija, pa bi, pač sem vam na voljo oziroma bi prosil, če pride do kakšnega menjavanja mnen oziroma izmenjave mnen, sicer pa lahko zadevo tudi pol popovdne v delavnicah, ki jih bomo imeli, se še tam kaj pomenimo, pač po želji.